Kaj imamo? Truplo. Brez glave. Ripčev las, stara fužina. Hvala, brada. Glavni problem je zdaj, da bomo čez pol ure imeli vsaj 5 novinarjev, ki bodo vedeli več kot mi, a naj jaz se naj delam, da mi je vse jasno. Lastniki vikendu v Lukancu, gosti hotela ob jezero. Čeprav meni te malo všeč, vsaj lušna je za razliku od tere. A veste, zakaj sem tukaj? Nehino. Dobar dan. A ni to od unih strane? Bi moral biti, dolga zgodba. Moramo se mi posvetiti zadevam, zaradi katerih nas plašajo. Kdo je bil tam, kdo manjka, kdo koga pogreša, domačini, tujci, vse.